Jaz sem bila na premieri tistega filma o Mariji, no in tam je bilo tudi povabilo za tole romanje, pa sva se z možem že nekaj časa odločala, da bo šla. Da bi uresničili na nek duhovni način, da bi darovali namene naši materi Mariji, in ona dobe to Jezusu. In da bi lahko to naredili res tako popolnosti, kar Jezus hoče, mu pustimo, da najprej očisti naša srca. Najprej mi pomeni romanje to, da se skupaj zberemo, gremo na eno pot, kjer je na prvem mestu molitev, mogoče prepevanje kakšnih pesmi, predvsem pa pot k Mariji. To je bila vedno romanje k Mariji, že iz otroških let smo vedno romali k Mariji. Per Cristo, con Cristo e in Cristo. Na romanje greš k svoji materi, k svojemu očetu, čutiš neko tolažbo, čutiš sprejetost, čutiš skratka, da prideš v svoj dom. I am very happy to see you, young people, who have come from Slovenia for this pilgrimage to Our Lady, the Queen of Castelmonte. And what I admire is first your great desire for faith, to know Jesus Christ as much as possible, to know Jesus Christ and love Him deeper and deeper. Please continue with this good spirit. And you have realized that when you go to Our Lady to marry, you will really know Jesus Christ better and deeper, and she will always help you in your lives. Ja, vzdušje na današnjem romanju se mi zdelo res dobro. Tako, pričakoval sem v bistvu nič kaj dosti, ampak je bilo pa ogromno tazga pozitivnega. No, dobri ljudje so prišli, dobra srca in to se pozna pa tudi na vsem vzdušju in se mi zdelo res dobro. Sploh, ker smo prvič v teh krajih. Najprej sem imel skeptičen, sem rekel, pa dobro, rinemo tle v Italijo, zakaj že ne? Zdaj pa sem zelo vesel, da smo sem prišli v bistvu na tla, kjer so hodile slovenske noge že dolgo nazaj. Tako da